15 pik razlike. Škoda, da smo zgubili 33, ker smo si zaslužili en dostojen poraz, ampak vemo, da Krka igrali to zelo dobro, da je premagala vse te ekipe, ko so nas premagovali za 20, za še več, kot so nas danes premagali, tako da jaz bom rekel, da čestitam za 35 minut, ampak vemo, da košarka se igra 40 minut in škoda, no, da je bilo na koncu tako velika razlika. Kot novinci ste vseeno v prvi ligi in pa v ligi za prvaka, konec koncev, kaj pričakujete od te lige za prvaka? Zdaj pet poraz, ena zmaga? Pa ja, mi smo v bistvu že uresničili naš cilj za ligo za prvaka. Jaz bom rekel, da mi bomo vsako tekmo dali vse od sebe, kaj bo to prineslo, bo na koncu ena zmaga, dve, tri, štiri, ne vemo, ampak vemo, da so tu ekipe še boljše se pripravljajo, kot so se pripravljale v prvem delu. Dve ekipi so se nam pridružile, tempo je močnejši in vse skupaj je bom rekel, zelo naporno za nas. Ampak dajemo vse od sebe, upam, da bomo še zmagali par tekem. Ja, sami ste že nekaj časa v klubu, kaj se v tem času v klubu spremenilo? Zdaj ste tudi v ligi za prvaka, kako sami gledate na ta razvoj? V bistvu bom rekel, da ta klub je zelo zdrav klub, redno plačuje, kar je ljudi najbolj pomembno za nas igralce. Uprava je zelo dobro organizirana, mi igralci med sabo se razumemo, strokovni štab je v redu. Jaz nijem pripomb, kar se tega tiče, škoda samo, da pač ne bom rekel, mi igralci ne pokažemo oziroma ne zmagujemo več, ampak to nekako vsi skupaj bi mogli za to mogoče še malo bolj delati, kot delamo do sedaj, ampak jaz pravim, da je Maribor zdravi klub in na tem bistvu čestitam tudi vsem klubu, ki delajo to. No, verjetno vam je malce hudo, ker Maribor ni dobil organizacije ene od skupin oziroma gostiteljstva ene od skupin za Eurobasket 2013. Ja, res je, v bistvu iz košarkarskih krogov smo kar šokirani, malo bili, ko smo zvedeli novico, ampak kaj čemo, imamo tuj blizu 20-30 minut tja, bomo pač tja šli tekme gledati.